ministrstvu, ali bodo odstopili od direktorji in direktoratov na vaših ministrstvih, kaj se zgodilo s kabinetnimi zaposlitvami, pa še mogoče kratek komentar na napovedane prevzeme vaših ministrstv, se pravi MJU pod MNZ, da bi gospodarsko ministrstvo prevzelo, ne vem, da bi ga novo osebe z LDS in tako naprej. Prvo gospod Pelko. Lejte, kar se tiče direktorjev, direktoratov, vsi direktori direktoratov so izbrani na podlagi javnih natečajev in imajo svoje mandate, 5 let, ki jih bojo seveda oddelali, če bojo ministri novi, ki bojo prišli na te položaje, zadovoljni z njihovim delom. Eno leto imajo ministri čas, da se odločajo tudi o direktorjih. Kar se tiče ljudi, ki jih imamo, ki so bili v kabinetu zaposleni in so bili vezani na naš mandat, jaz lahko rečem, da na mojem ministrstvu je to samo šef kabineta in bivša šefica kabineta, ki pa je na porodniškem dopustu. Za te ljudi je jasno, da jim z dnem, ko smo razrešene kot ministrice, tudi njim preneha mandat in seveda delovno razmerje na, saj kar se mene tiče, ministrstvu za gospodarstvo. Kar se pa tiče drugega vprašanja, ne, kdo bo namesto nas opravljal te funkcije, kako ocenjujemo te povezave in združevanja, razdruževanja ministrstev, pa mislim, da ni treba in jaz osebno tega ne bom komentirala, ker to pravzaprav ni naša stvar, to je stvar tistih, ki bojo o tem odločali. Mogoče samo odgovor glede vprašanja zamenjav na ministrstvo za javno upravo. 4 kabinetne zaposlitve, 2 se vračata na prejšnjo delovno mesto, eden na zavod za zaposlovanje, eden je šel v pokoj. Glede vprašanja kadrovanja direktorjev direktoratov. Jaz v skladu zavezo v koalicijski pogodbi nisem menjala tudi po prevzemu ministerske naloge nobenega direktorja direktoratov, smo se združevali zaradi seveda optimizacije našega delovanja. Nisem menjala nobenega načelnika upravne enote. Ste v teh 3 letih mogoče slišali za kakšne nekrivdne zamenjave, pa bi jih mirno lahko, glede na Virantovo spremembo zakona o javnih službencih, v enem letu po nastopu mandata mene kot ministrice menjala brez krivdnih razlogov. Nihče. In v celoti sem spoštovala vrstni red, torej izbira najboljšega preko uradniškega sveta, ki mi je pač ob odhodu kakega izmed načelnikov prišla na mizo v odločanje. In tudi uradniški svet je od prvega dneva te vlade, ne sestavljen iz državnih sekretarjev in generalnih sekretarjev, depolitizirali smo ga v celoti, v uradniškem svetu so sami zunanji strokovnjaki. Torej, politizacija, plenjenje po nastopu funkciji političnih stranke zares je, kar se tiče, ponovno poudarjam, dela in pristopa na ministrstvo za javno upravo čista izmišljotina, ker nič od tega pravzaprav ne drži. Šlo je za čisto spoštovanje kompetenc ljudi in ne menjavanje zaradi političnih razlogov.